Dobro večer in lepo pozdravljeni v zadnjih letošnjih novicah tedna. Teden je vsekakor zaznamovalo ponedeljkovo praznovanje Božiča, ki je za Veliko nočjo največji krščanski praznik. Številni so v spomin na odrešenikovo rojstvo obiskali polnočnice. Največji čudež od vseh je Božje rojstvo. To na svet prinaša Božje življenje za vse, ki se ne bo končalo, je v božični poslanici izpostavil novomeški škof Andrej Saje. Blagoslovljen Božič želim vsem vam, še posebej bolnim, ostarelim, trpečim in vsem tistim, ki ga ne morete obhajati v krogu svojih najbližjih. Gospod je Emanuel, Bog z nami. Računajmo nanj in hodimo po poti dobrega, z roko v roki z njim in med seboj. Sprejmimo Božjo ljubezen in jo živimo. Bodimo nosilci notranjega miru in prave luči. Učlovečeni Božji sin je prišel kot otrok, da se ga ne bi bali, a ga vseeno ne sprejemamo, pa je v poslanici izpostavil Daniel Brkič iz Evangeličanske cerkve Dobrega pastirja Novo mesto. Verjeli smo, da bomo ustvarili svoje kraljestvo, a se je izkazalo, da je človek slab Bog. Božična noč je čudežna, saj nas obseva z nenavadno lučjo. Kaj je tema sveta? Sovraštvo. Sovraštvo je drugo ime za temo. Kristjani moramo biti nosilci luči v svetu, promotori Božje ljubezni. In zaželel naj Božič postane dan, zaradi katerega bomo zmogli živeti tudi vse ostale dni v letu, saj da gre za praznik srca. In kdor nima Božiča v svojem srcu, tako pastor Brkič, ga ne bo našel niti pod božičnim drevesom. Z rojstvom Jezusa Kristusa se zaključil čas adventa, začel se je božični čas. Marsikje so ta dogodek poustvarili s postavitvijo božičnih jaslic, tudi v občini Semič. In to na idilični lokaciji izviru reke Krupe. Športno društvo Stranska vas je znova ustvarilo pravo božično pravljico. V sklopu jaslic smo pripravili pot. Pot smo označili z lučkami, ob vodi smo postavili ograjo, noter v hlevu smo postavili oder in same jaslice. S pripravami na ta poseben praznični dogodek so začeli že novembra. Odziv je bil ponovno odličen. Z obiskom smo kar zadovoljni. Čisto vsako leto do zdaj je bilo kar dobro obiskano, tako da glih zato tudi nadaljujemo to. Prve jaslice so bile leta 2014, sicer v judovski hiši. To je jama še iz prazgodovine, kjer so bile dokazi, da so tam bili že pračloveki. Tam smo bili 8 let, lani smo se pa prvič odločili, da bomo tle ob izviru Krupe za malo spremembe. Obiskovalci so torej uživali v božični zgodbi, ter tudi toplih napitkih in sladkih dobrotah. Sem prvič na krupskih jaslicah. Vidim, da so se res fanti potrudili. Všeč mi je, da se deluje na prostovoljni bazi. Veliko ljudi, bi rekel, ne samo tukaj iz Semiške občine, tudi iz okoliških drugih krajev. In res so zgodovino in vse skupaj so zajeli v jaslicah in prečudovito. No. Jaslice so krasne, res se vidi, da je bilo vloženo veliko truda. In v resnici je nekaj lepega, da ta božični dan imamo v bistvu kam priti in kako preživeti ta čas. Lepo, pohvalno in vse čestitke športno društvo Stranska vas in vsem obiskovalcem, ki so se tako v lepem vremenu pretoplem sicer, ampak veliko je prišlo. Ljudje čakajo to, želijo si to in res lep dogodek. Odlična zgodba, narejena razsvetlava, sama reka Krupa, sam izvir je lepo videti osvetljen, čoličik osvetljen in prav ambient je prav tak božični. In prav zato se je marsikdo iz dežele belih dres in širše odločil, da tu preživi del prazničnega dneva. Veselo in praznično pa je vsako leto na Božičkovem vlaku. Ta je v spremstvu njihovih staršev, babic in dedkov v soboto iz železniške postaje Novo mesto Bršljin do Črnomlja in nazaj popeljal okoli 300 otrok. Skupaj je bilo na vlaku več kot 500 ljudi. Tega je bil iskreno vesel tudi Božiček. Dejansko želimo se vsi lep mir v naši Sloveniji.
in na tej zemlji. Lepo prosimo našega Božička, da bo to, da je v tem času ustvaril najlepši svet, kar je možno na tem svetu. Z dogodkom, ki ima že več desetletno tradicijo in ga pripravlja Zveza delovskih sindikatov Slovenije Solidarnost, na prav poseben način obeležijo Božič, novo leto ter dan samostojnosti in enotnosti. Prvenstveno smo to organizirali že pred 20 leti zaradi možnosti, da se starši z otroci in babice, dedki pojavijo na vlaku, spoznajo od blizu slovenske železnice, seveda poskrbimo, da je vsako leto na tem vlaku tudi Božiček za svojim spremstvom, jih na koncu bogato obdari in otrokom pričaramo še večje veselje. Cenim to delo naših, oziroma mojega predhodnika, tako da tudi jaz se bom s temi močmi trudil in z mojo ekipo, da bo to zadeva vsaj tako dobro oziroma še boljša. Ne. Seveda, to je lepa tradicija, osrečimo cel kup otrok, ne, tako da to se mi zdi odlična ideja, tudi za naprej, tudi kot je Albert že povedal, bomo zadevo probali še razširiti na druge kraje. Veselje na otroških obrazih pa je največja nagrada za vse. Zelo veseli in tudi starši so zadovoljni, seveda tudi Božiček in njene pomočnice so zraven zelo zadovoljne, tako da enkratno. V kulturnem domu Črnomelj so si sicer ogledali otroško gledališko predstavo Kako diši sreča, ki jo je pripravilo gledališče Pravličarna. V torek pa smo praznovali dan samostojnosti in enotnosti. Dan, ko smo pred 33 leti Slovenci enotno na plebiscitu potrdili samostojno in neodvisno državo. Občina in Zveza športnih organizacij Ivančna Gorica sta na slovesnosti obeležili ta pomemben dan, s podelitvijo priznanj pa počastila tudi najboljše športnike letošnjega leta. Svečanostjo bogato s kulturnim programom so se poklonili vsem, ki so pred več kot 30 leti prispevali k samostojni Sloveniji. Častni govornik je bil ivanški podžupan. Slovenci smo stoletja sanjali o samostojnosti v svoji državi in tudi v resničnih. A to, kar se je našim prednikom zdelo nedosegljive, težko dosegljive sanje, je kar hitro postalo samoumevno, pa ni. Kot se na današnji prireditvi videlo, je vedno znova treba poudarjati dosežke, ki so jih naši predniki osamosvojitveli dosegli in se jim poklanjati. Mi se jim s to prireditvijo poklonimo, zahvalimo za to, da imamo svojo državo in da imamo pogoje za dobre pogoje za življenje in delo. Enako pa je v tej občini tudi za športnike, sodeč po rezultatih. Športnica leta 2023 je postala trail tekačica Katja Kegel-Vencel, članica športnega kluba Tektonik, državna prvankinja v trail teku na 64 km. Sem neskončno ponosen. Eno leto po porodu se je vrnila nazaj na stezice in je zelo dobro tekla celo sezono. To se gradi, to so meseci in meseci, kilometri in kilometri, ni enostavno. Ne? Motokrosist Jan Pancar je v svetovnem prvenstvu v razredu MX2 nastopil na vseh dirkah in na koncu osvojil skupno 11. mesto. 23-letni član Avtomoto kluba Šentvid Pristični je znova najboljši športnik občine. Definitivno je neka potrditev, da se trud poplača. Že dolgo let treniram in je res čas, da sem lahko v taki dobri občini športnik leta. Na koncu, če potegnem črto, je bila dobra sezona in se že v bistvu pripravljam naslednjo, tako da upam, da naslednjo še zboljšim. Najboljša športna ekipa pa je članska ekipa rokometnega kluba Sviš Ivančna Gorica, ki je obstala v prvi rokometni ligi in na koncu končala na 10. mestu med 14 ekipami. Da je to plod dolgoletnega dela. Klub ima dolgoletno tradicijo. Že zgodaj smo se zavedali, da brez nekega lastnega dela, pravzaprav nekih rezultatov, pač večjih ne moremo doseči, se pravi dela z mladimi, upaj na dobro strokovno delo, kar moram potrditi, da imamo in na koncu pač rezultat takšen, kakršnega ste videli danes. Rokometaši so se zaslužili, da so najboljša ekipa,
Moram tudi pohvaliti naša ultramaratonko Katja Kegel-Wenzel, ki res nenormalno teče. To je res, to že ni več normalno. No. Pa itak naš motokrosist Jan Pancer, ko je tudi skoraj vedno v zelo navarnem športu. Ne. Današnja prireditev in udeležba dokazuje, da je treba mlade ljudi podpirati pri športih, ki so se ga izbrali. Vsi ne bodo olimpijski prvaki, bodo pogotovo dobri ljudje, dobri študentje, dobri učenci in ne nazadnje tudi dobri državljani. Na dogodku so podelili tudi priznanja najboljšim v kategorijah mlajše in starejše deklice ter dečki, mladinci, veterani in tudi zaslužnim delavcem v športu. Jubilejno priznanje za 50 let delovanja je prejel nogometni klub Ivančna Gorica. V Črnomlju pa so poleg državnega praznika na slovesnosti počastili tudi 30 let delovanja mešanega pevskega zbora Samospev. Na dogodku so prazniku primerno odmevale domoljubne in ljudske pesmi. Slavnostni govornik črnomalski župan je razmišljal o dogodkih pred več kot 3 desetletji. Vendar smo s to državo pravzaprav še dobili tisto veliko delo, veliko odgovornost za razvoj te naše države. Se prevečkrat mislimo, da je država nekaj nad nami, nekaj drugega. Pravzaprav pozabljamo, da smo država mi ljudje in mi tvorimo to državo in z našimi deli ustvarjamo državo takšno, kot je. Nekaj let mlajši od samostojne Slovenije pa je mešani pevski zbor Samospev. Deluje že polna 30 letja. Težko se je bilo obdržati 30 let. Ne? Kaj, mogoče prej smo imeli kar tudi probleme, nismo imeli kim je dvaje. Zdaj imamo res gostoljubne, imamo v osnovni šoli Mirana Jarca. Pred 30 leti so se iz ženskega zbora rodil mešani, prišli so fantje zraven in je to kar dober, potem lepo zveni mešani zbor. Fantovski glasovi so popestrijo lepo zborovsko petje. Vztrajajo v tej ekipi, kar pomeni, da so res ena dobra ekipa, s tem pa pravzaprav veliko delajo za občino Črnomelj, za našo kulturno udejstvovanje in seveda na drugi strani tudi za sebe in zaradi tega so tudi tako vitalni, kot so še danes. Najbolj ponosni so na Župančičevo diplomo in srebrno plaketo Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenije. 30 let je dolga doba. Veliko, veliko lepih trenutkov je bilo, spletenih prijateljstev in to je pravi slalom odpeljati tako dolgo. Največ je vredno pa to, da smo skupaj ostali. 23 članov je včeraj pripravilo lep dogodek z glasbenimi gosti, kjer so peli domoljubne, ljudske, umetne, tudi pesmi tujih skladateljev, seveda prirojene, ne, za pevski zbor. Gosti današnji so je glasbena šola, trio flaut in Adlešički tamburaši. Zatrdili so nam, da s petjem še ne bodo prenehali. 26. decembra je godoval sveti Štefan, zavetnik konj in druge živine, zato so na praznični dan v več krajih vnovič pripravili žegnanja konj. V Dolenji Stari vasi so zato, kot je že običaj, poskrbeli člani tamkajšnjega prostovoljnega gasilskega društva v sodelovanju z občino Šentjernej. Konjeniki od blizu in daleč so se za 165. blagoslov, ki ga je zaznamovalo za ta čas prijetno toplo vetrovno vreme, spet začeli zbirati na hipodromu. To je, ko smo ljubitelji konj pa tega, ne, pa pol gremo enkrat na let tako mojih blagosloved, da je to pol in kmetija in vse lepo in konji blagoslovljeni, da pol to iz navade. Iz gradišča sta se tokrat na zapravljivčku pripeljala oče in ščerka. Imamo veselje do konjev, ne? Zmer sva zajahala, sva dala lepo sedlo, tako kaj po večini. Zdaj sva pa prvič se spustila v to, da imamo kočijo, tako da sva zdaj prvič na kočiji.
stolja naša kobilca. Tradicija, ki so jih naši dedje, starši gojili, mi pa to za njim ponavljamo, pa držimo. Štefan dan je za konjenike in konje poseben praznik. Ja, zjutraj treba najprej zgodaj vstati, da se konje na fotra, pa na, da se napijejo, da ne gredo lačni od hiše. Pol jih treba skrtačiti, zasedljati, se še sebe pripraviti, pa bomo pa štartati počasi. Na hipodrom je prijezdila s fantom Juratom. Čez noc so bile pri meni, v štal, pa smo pa zjutraj zajahali, pa v obedve kobile so njene. Mladi par spoštuje tradicijo blagoslova konj. Predvsem druženje pa, da se konje požegne, da so zdravi celo leto, ne, pol naprej. Z Bučke sta v Šentjernej že peto leto prijezdili sestrični. Vsako leto se probamo udeležiti, malo zgodaj bolj štartamo, ob ene petih, pa šestih, da lepo v miru pridemo sem. Vzdušje je tako kot vsako leto neverjetno, kad tako vidiš konjev na enem mestu, konjenikov in koči, je res super. Na čelu povorke je bila letos Andreja Franko. Biti praporščakinja je čast, je poudarila. Konji so del njenega življenja že od nekdaj. Zdaj živim v Vrbovcih, prej sem bila Skostanjevica. Imam svoje konje, imam svoj ranč. Tako da. To je veselje, tudi otroci, hčerka, tudi jaha. Vsako leto ste pol tukaj? Vsako leto, ja, že več kot 30 let sigurno. Praporščakinja je 135 konjenikov in njihovih konjev, kolikor so jih prireditelji našteli v povorki, popeljala skozi središča kraja do cerkve svetega Frančiška Ksaverja, kjer jih je blagoslovil župnik Anton Trpin. Po besedah prirediteljev starega običaja niso prekinjali niti med epidemijo koronavirusa, saj so se konjeniki zbrali na lastno pobudo. Tradicijo torej ohranjajo naprej. Ima pač tudi velik pomen za turistično dejavnost, mal za samo občino, pomen za samo vas, gasilsko društvo, ki pomaga pri prijavi tudi pogostitve potem za vse konjenike in pa z kuhanim vinom, čajem tudi za vse obiskovalce. Vnovič so se torej izkazali tako prireditelji, ki so za vse udeležence v povorki pripravili malico, kot vaščani, ki so poskrbeli za pogostitev obiskovalcev o poti. V Radečah so že 11. leto zapored v reko Savo potopili 300 steklenic penine sevniških vinarjev. V reki bodo penine zorele dobrega pol leta. Pobudnik Zdravko Mastnak pa pravi, da je takšna penina nekaj posebnega. Sava in njene posebnosti dajejo torej končnemu produktu svoj vrsten okus. Reka Sava v tem, ko je samo ne 2-3 stopinje temperaturne razlike, je izredno krasno za zorenje predvsem mehurčkov, CO2 rata finejši, bolj eleganten in to je tista ena od takih stvari recimo in pa potem seveda na koncu tisti zapis izgleda, bi se reklo, vse, kar Sava prinese, se vtisne na to steklenico. Vino oziroma penina ima nemalokrat tako župan povezovalno vlogo. Jaz verjamem, da so takšni dogodki, predvsem tisti povezovalni, ki so spodbudni, ki so pozitivni in takšnih moramo v Sloveniji imeti, sem prepričan, da čim več, veliko se pogovarjati, kajti verjetno ni vse tako slabo. Vmes, ko se pogovarjamo, seveda pa tudi reševati probleme in glede na to, da prihaja seveda čas, novo leto, božični čas, si poveš tudi lepe želje in to so stvari, ki so zelo pomembne. Važno je v teh časih druženje in 11. leto se, bom rekel, na ta način na ideji Zdravkota Mastnaka v Radečah družimo in se mi zdi, da je to bistveno več kot vse ekonomske številke, kot vsa, bom rekel, neke statistike. Druženje, stisk roke, na zdrav z prijatelji, ne glede na funkcijo, to je največ, kar lahko naredimo. Dober glas o radeški penini, ki na varnem počiva v Savi, se bo prav gotovo razširil tudi v Bruslju. To je zgodba, ki širi dober glas Radeč, ne samo doma, ampak tudi v tujini. Gre za zgodbo, ki povezuje porečje reke Save, ta združuje različne narode, ter seveda povezuje kulinariko, bom rekel, kapljico žlahnega, ter seveda vnaša neko dobro voljo ter razmišljanje o nadaljnih prihodnih projektih. Ob tem dogodku pa nam je tudi župan gostitelj zaupal želje za prihodnje leto.
Želim si iskrenega pogovora z občankami in občani, vsaj takšen kontakt, kot ga imamo sedaj, ko se vidimo, si povemo, tudi kakšno pikro. S tem nimam ne problemov na zadržku, seveda mora biti pa preverjena, korektna in potem se lahko tudi reši. Tako da, če bomo tako delovali, pa zaenkrat, jaz verjam, no, da vidijo moji občani in občanke, da smo spoštljivi in potem se tudi vrača tako. Poleg pijače je pomemben del prazničnega decembra tudi hrana. Zato v tem mesecu marsikje pripravljajo različne kuharske dogodke in delavnice. V Semiču je to tradicija že nekaj let. Kulturni center Semič je v sklopu Veselega decembra tokrat povabil na tri kuharske delavnice. Dve delavnici smo izvedli za pomočjo sekcije Vinogradnice, ki deluje v našem društvu vinogradnikov Semič. Eno delavnico pa smo pripravili s pomočjo Anje Kirc. Imeli smo žlinkrofe, potico z orehi in vinom, danes pa pripravljamo tukaj flancate in pa pasulj. Organizirali smo jo skupaj z kulturnim centrom ravno zato, da vinogradnice, ki rade kuhamo, seveda včasih tudi kaj preveč solimo, premalo sladkamo ali kakorkoli, tako da se pravilno naučimo. Mislim, da je današnja, da so današnje gostje tukaj vesele. Postopek priprave in nasvete je delila Reska Jerin, nekdanja učiteljica praktičnega pouka na Novomeški srednji šoli za gostinstvo in turizem. Pravi, da priprava flancatov ni zahtevna. Krko testo je enostavno testo, samo ne smemo ga preveč gnesti, ker vsebuje veliko maščobe in potem postaje mehko, če ga preveč gnetemo. Počiva pa ure, da se maslo mečkno nazaj ohladi in potem razvalimo na tanko, par milimetrov na debelo. Po oblikovanju je čas, da zaplavajo v vročem olju, za konec pa jih še posipamo s sladkorjem v prahu. Kako pa je s pasuljem? Fižol mora biti pravi beli tetovec, bel fižol, lepo namočen, opran tako, kot je treba in potem se da lepo skupaj kuhati z mesom, da se zelenjava prepraži, da boljši okus in da prava gostota in pa začinja nesti. Ta delavnica je opogumila marsikatero obiskovalko. Flancate nisem pa še nikoli delala, sem jih pa rada jedla, vedno, ker jih je teta pred davnimi leti doma delala in seveda bom to doma poskusila. Pri nas je vedno tudi veselo, z odzivom smo zelo zadovoljni, je pa res, da je sedaj veliko ponudnikov tudi različnih kuharskih delavnic. Veseli smo, da se ljudje odločajo ravno za našo ponudbo in naše delavnice. Pasulj in flancati se vsekakor priležejo v tem hladnejšem delu leta. V pred ali po novoletnem času pa si le vzemimo trenutke za ustvarjanje teh ali drugih podobno slastnih jedi. Predbožični čas so v Šmarješki občini vnovič popestrili tudi z dobrodelnim tekom ob baklah. Zbrana sredstva so tokrat namenili krajevni organizaciji Rdečega križa Šmarjeta. Dobrodelni tek, ki so ga Novomeško društvo Maraton, Šmarješka osnovna šola in tamkajšnji zavod za turizem, kulturo in šport pripravili drugo leto zapored, tokrat ni imel tekmovalnega značaja. Dejansko je vse res namenjeno temu sproščenemu vzdušju, druženju, ni važno, nekdo prehodi, preteče en krog ali kaj več. In ja, odziv ljudi je tudi veliko večji, že po prvi uri smo imeli skoraj 80 tekačev, na koncu okoli 200 za eno Šmarjeto, bom rekel, pravi zaključek leta, no, za vse generacije. Številni pohodniki in ljubitelji teka so pridno nabirali kilometre na dobrih 700 metrov dolgi krožni progi okoli jedra Šmarjete. Oboje smo tekli kot vira. Zakaj? Za dober namen. Naredile smo že 6 krogov, prišli smo pa zato, da smo dobrodelni. Jaz se mi zdi zanimivo, pretekla sem 15 krogov, to je 10 km. Jaz pa 10, vrhunsko, se šlo super počas. Ponovimo drugo leto. Med udeleženci je bilo opaziti tudi številna v tekaških krogih dobro poznana imena. Doma pomagamo lokalni skupnosti, cilj je pa preteči čim več krogov. Ne? Zelo spodbujam to idejo, zato sem to danes prišel tukaj, da podprem, se mi zdi zares za zelo dober namen, da gre tudi v tem prazničnem vzdušju, da naredimo nekaj dobrega tudi za tiste, ki imajo mogoče nekaj manj. Jaz sem pretekel zaenkrat 11 krogov, še ne 4 mislim, da bo tako ena okrogla številka 15. Ideja je pa vrhunska,
ni tekmovalnosti, dobrodelnost, vrhunsko, tako srce. 16 krokov trenutno. Je super, super lepa ideja, sem za pozdrav, treba se udeležiti. Priporočam. Dobrodelni tek, na katerem so se osnovnošolci ob učni podpori staršev pomerili v zanimivem štafetnem teku, so popestrili tudi z otroškim bazarjem. To pomeni, da lahko pride otrok z igračo ali knjigico in zamena z drugim otrokom knjigico in igračo. Par knjigic nam je darovala knjižnica Mirana Jarca Novo mesto. Dobro v promet so šle tudi okusne dobrote, za katere so s posebnim namenom poskrbeli devetošolci. Zbiramo za malete peče odličen šmoren, tukaj tudi imamo kokice. Rečemo v bistvu palačinke, ful grejo v promet, v bistvu zbiramo denar, da se bomo maleto čim bolj popestrili, da bo čim lepša. Na družabnem dogodku zbrana sredstva v višini 1100 evrov pa bodo gotovo prišla prav tudi Šmarješke krajevne organizacije Rdečega križa. Ki ga bodo porabili, se pravi za namene, oni poznajo situacijo na terenu in mislim, da bo prišel denar v prave roke. Skupaj so udeleženci dobrodelnega teka sicer pretekli kar 890 kilometrov. Mi nismo pritekli, mirno smo se sprehodili do zadnje novice. Čisto malo nas še loči do leta 2024, do najdaljše silvestrske noči. Kje jo boste preživeli? Nekaj odgovorov so nam podali na ključno mimoidoči v Krškem in Novem mestu. Pri nas pa bomo silvestrovali doma, ker babica praznuje svoj okrogli rojstni dan. Zdaj otroci grejo po svoje, jaz bom pa doma, pa prijateljice bojo prišle pa tako naprej. To pa doma. Doma. Vedno doma. Pogosto. Zadnje čase. Sami ali v družbi? Vedno je nekdo prisoten, tako da nas je nekaj skupaj. Doma. Vedno doma? Ne. Letos torej doma, v družbi? V družbi z družino. Doma z možem in z mamo. Je vedno to tradicija zadnja leta? Ja, zmerem. Se imate lepo? Lepo. Doma. Zakaj in pa s kom? S prijatelji, šli bi sicer v mesto, ampak je prijateljica zbolela, tako da bomo ostali doma. Tudi doma je lepo, ne? Seveda. Najlepši. Najdaljšo noč v letu v zadnjih letih preživljam v doma. Sem pa preživljala v hribih, na pohodih. Ponovadi doma, ko imamo dve mehne punčke, pa smo pol skupaj. Rajš pa. Tako. Ni več te, hočem reči, energije, da bi šel ven, pa se spreminjajo časi. Sestra pa s prijatelji na Glavnem trgu. Letos bo kar pester program, ne? Ja, super. Se ful veselim. Doma, za kam pa smo stare tete? Boste sami? Ne, to pa ne. Kdo bo z vami? Otroci. Se pravi, bo lepo. Zmeri je. Kaj pa je potrebno za lep silvestrski večer? Ljubezen. Razumevanje, dobra družba, če je s starejšimi, da jih ne pustimo samih. Lepe misli, potem kakšen dober programček po televiziji tudi že, včasih pa sem dobra knjiga. Vzdušje, dobra večerja. Dobra družba. Dobra družba. Mogoče, če da sneg pada, to bi bilo ful dober. Drugače pa ne vem, da smo vsi dobre volje, da smo nekje, kjer je fajn za polnoč. Da smo zdravi, pa da smo veseli, pa da je družba lepa. Pojdimo torej, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pogumno novemu letu naproti. Naj bo zdravo, mirno in radodarno z vsem tistim, kar ni naprodaj, a nas notranje bogati in osrečuje. Hvala za vso vašo pozornost in ostanite z nami še naprej. Nasvidenje.